Zdravo, sem Nec iz Music Maxa in danes sem se odločil, da bom povedal, zakaj sem se tukaj navdušil nad tole zadevco. Ste kdaj premišljevali, da je ukulele s 4 strunami mogoče benčkem preveč omejen? Ali pa da se počute s 6 strunami bolj domače kot kitaristi? V glavnem, tole je ena rešitev za vas, to je Flightov Guitalele Gut 350. Če grem zdaj malo nazaj, ko smo dobili tole zadevo, sem se spraševal, pa kaj je zdaj spet to? Imamo 1000 ukulel, ljudje jih imajo radi, ful dobro špilajo, kaj je zdaj to? A je to ukulele s 6 strunami ali je to ekstra pomanjšana kitara? V glavnem, takole je, ko sem šel to majčkeno raziskovat, v tem inštrumentu ni narejeno nekaj veliko videov, ampak kar so bili narejeni video, se je igrala klasična glasba, kitarska. V tem smislu. V glavnem, ko sem to prijel v roko, nisem niti vedel, kako se jo glasi, zato sem šel na Google in sem porajtal, da je dejansko uglašena isto, kot je uglašen ukulele. Se pravi, E, A, C, G. Se pravi, ko sem jaz to prijel v roke, je to velikost tenorskega ukulela, prav tako je skala tenorskega ukulela in dejansko lahko špilamo to kot ukulele. Ampak, pa sem ugotovil, da lahko uporabimo še te 2 dodatni struni. Te 2 dodatni struni so D in še en A oktava. In pa se to sliši zadeva takole. Wow, in mi dobimo kar naenkrat low-end inštrumenta, ko smo ga pri ukulelih neznansko pogrešali. Ko sem se majčkeno igral s tem inštrumentom, sem ugotovil, da so akordi isti kot na kitari, s tem, da se imenujejo drugače. Se pravi, če mi prijemamo kitarski G, tukaj prijemamo C, D kitarski je tukaj G in C kitarski je tukaj F. Se pravi, majčkeno matematika pa imate zelo hiter kitaristi noter. Zakaj bi imeli vi ta inštrument? Zato, ker če ste izvrsten ukulelist, lahko uporabljate tudi nižje tone. In dobite širšo sliko. Ali pa, če ste kitarist, pa veliko potujete, greste na barkice, greste na avione, skratka hodite po izletih, je tole zelo priporočljiva zadeva. Jaz sem bil Nec, za več informacij www.musicmax.si.